Informacijska točka Europe Direct Pomurje organizira festival računalništva in sodobnih komunikacij, ki bo tokrat v celoti posvečen tehnologiji 5G. V studiju se mi je pridružil vodja informacijske točke Europe Direct Pomurje, Dejan Bogdan, ki bo dogodek podrobneje predstavil. Pozdravljeni. Pozdravljeni. Torej, zakaj ste se odločili, da dogodek posvetite tehnologiji 5G? V bistvu, tema je zelo aktualna, namreč po številnih napovedih naj bi 5G tehnologija nekako sprožila oblikovanje novih ekonomskih in pa poslovnih modelov v številnih sektorjih, kot so promet, zdravje, proizvodnja in pa tudi zabavna industrija. Gre za neke vrste revolucijo in zdi se nam prav, da o tem spregovorimo tudi v Murski Soboti. Kaj pripravljate za udeležence? Dejansko smo dogodek razdelili na tri vsebinske sklope in sicer začeli bomo z razpravo oziroma pogovorom o aktivnostih na evropski in pa nacionalni ravni v zvezi s 5G tehnologijo. Tu bosta spregovorila vodja predstavništva Evropske komisije v Sloveniji, dr. Zoran Stančič in pa Marjan Turk, ki prihaja iz direktorata za informacijsko družbo oziroma informatiko Ministrstva za javno upravo. Potem sledi razprava o tem, kaj moramo kot družba storiti, da bomo 5G tehnologijo v celoti izkoristili. V goste smo povabili Damira Obsenico iz podjetja Iskratel in pa Pavla Turka iz podjetja Telekom Slovenije. Sam dogodek pa bomo zaključili s predavanjem na temo umetne inteligence. Predaval pa bo dr. Matjaž Gams z Inštituta Jožef Štefan. Kdaj in kje bo dogodek potekal in kako se je mogoče dogodka udeležiti? Dejansko dogodek bo potekal ta četrtek, torej 28.11. med 11. in pa 14.30 uro v paviljonu Expano, torej v Murski Soboti. Na dogodek se je potrebno prijaviti. Vse tiste, ki bi jih mora biti udeležbo na dogodku, nekako zamikala, vabim, da se čim prej prijavijo. Obvezne so prijave. Prijavijo pa se lahko na Facebook strani informacijske točke Europe Direct Pomurje in pa na spletni strani europedirect.si. Tam bodo našli povezavo do prijavnice na dogodek. Hvala za vsa pojasnila. Hvala za vabilo.